Lep pozdrav, z vami Silvija iz skupinice Tree of Life. Prvi video ste si verjetno na to tematiko o menstrualnih skodelicah že pogledali na našem YouTube kanalu Ptila mam. Sedaj pa sledi nadaljevanje na to tematiko in sicer izbira menstrualne skodelice. Na izbiro menstrualne skodelice vpliva predvsem višina vašega materničnega vratu. To preverite tako, da vstanete, dvignete eno nogo malce višje, vstavite prst v nožnico in potipate, kje je vaš maternični vrat. Kako ga zatipate, da ga boste poznali, v bistvu je zelo podoben kakor konica vašega nosu oziroma členek z vdolbinico v sredini. Če boste prišli s celotnim prstom v nožnico, brez da bi zatipali maternični vrat na konici prsta, pomeni, da imate zelo visok maternični vrat. Če pridete ravno do materničnega vratu, pomeni, da je nekako srednje višine, in pa če pridete prvi ali drugi členek, pomeni, da je vaš maternični vrat zelo kratek. Pri izbiri menstrualne skodelice pri zelo kratkih materničnih vratovih boste lahko izbrali večinoma meluna, šorti uporabljajo tiste ženske, ki imajo prolaps in zelo nizek maternični vrat. Torej, menstrualno skodelico izbiramo glede na višino materničnega vratu. Nekatere ženske si potem tudi odrežejo tale pecelček, Jaz vam svetujem, da si v začetnem času uporabe menstrualne skodelice pecelček pustite, ravno zaradi tega, ker se maternični vrat skozi cikel spreminja to višino, da ne bi slučajno potem pri prvih nekaj uporabah zagrabila panika, zdaj pa ne dosežem menstrualne skodelice. Za prvo menstrualno skodelico je dobro, da si izberete eno, ki ima zelo definiran tale pecelček, da ima dobre oprijemalke, da jo lahko dobro primete, in pa zelo izrazite tele oprijemalke tudi na sami menstrualni skodelici, kar vam potem zagotavlja, da jo lažje lahko potem izvlecete. Zdaj, menstrualna skodelica vam ne bo pobegnila v maternico, ta odprtina v materničnem vratu je tako majhna, da izgubiti je v nožnici ne morete. Kolikor pa je ne dosežete, vam priporočam, da se najboljše kar pod tušom počepnete, potisnete z mišicami navzdol in pa potem probate zatipati najprej tale pecelček, potem pa še tele in potem izvlečete iz nožnice. Zelo pomembno je, da potem pri izbiri menstrualne skodelice upoštevate tudi vašo menstrualno krvavitev. Kolikor je vaša menstrualna krvavitev bolj močna, izberete večjo skodelico, to je recimo Lali Cup večja, recimo Yuki Cup večja in pa Super Jenny, prav tako večja velikost. Kolikor pa imate šibkejše menstrualne krvavitve, pa posegajte po manjših menstrualnih skodelicah, tole je Lali Cup, manjša. Ali če imate srednji tok, lahko posežete po Lunette ali pa recimo Ruby Cup. Torej, menstrualna skodelica, ki jo boste izbrali, ni nujno, da bo vaša tista najljubša, če jih boste sprobali več, ampak s takimi videoji, kot je ta, pa si lahko veliko pomagate. Zdaj, veliko vam priporoča, da gledate na to, koliko ste stari. To se pravi, ali ste že dopolnili 30 let in ali ste že vaginalno rodili. Jaz bi rekla, da vsekakor je pokazatelj močnosti vaginalnih mišic vsekakor porod in pa stil vašega načina življenja. To se pravi, ali ste športnice in imate močne vaginalne mišice, ali pa se ne ukvarjate športni, so vaše mišice ne tako zelo močne. Kolikor imate zelo močne vaginalne mišice, se vam lahko zgodi, da če vzamete premehko skodelico, to je recimo Sibel, vam vaginalne mišice takole zvijajo menstrualno skodelico in potem pride do puščanja. Pri močnejših vaginalnih mišicah se tele mehkejše skodelice, ni nujno, da se lepo razprejo, rabijo malo več manevriranja, to se pravi guncanja, pa mogoče porinemo nazaj noter, pa spet malo poguncanja, da se tle v tem delu menstrualna skodelica lepo razpre. Medtem ko bolj čvrste menstrualne skodelice, kot je recimo Yuki, tole je sicer najmehkejša Yuki, drugače pa klasična Yuki in pa soft Yuki pa veljata kot ene dve izmed najbolj čvrstih menstrualnih skodelic, pa se lepše razprejo. Lepše razprejo, medtem ko pa niso primerne tako čvrste menstrualne skodelice za tiste, ki imate občutljiv mehur. Kolikor pa imate občutljiv mehur, je pa potem boljše, da izberete mehkejše menstrualne skodelice. Recimo Sibel, vem, da je zelo priporočljiva za tiste z občutljivim mehurjem, pa tudi seveda
naša slovenska Lalicup in pa Super Jenny, ki je tudi mehkejša menstrualna skodelica. Ja, če na kratko ponovimo, izberite kvalitetno menstrualno skodelico, izberite skodelico glede na višino materničnega vratu, glede na močnost vaše krvavide in glede na čvrstost vaših vaginalnih mišic. Jaz upam, da vam je bil ta video v pomoč. Vsekakor bodo sledili še video o predstavitvi posameznih menstrualnih skodelic, med seboj jih bomo tudi primerjali. Recimo, če pogledamo, takole bomo pogledali čvrstost menstrualnih skodelic, kjer je bolj čvrsta, kjer je bolj mehka, in jih primerjali med sabo, zato da si boste lahko potem lažje izbrali menstrualne skodelice. Ja, vkolikor imate kakšno vprašanje, pripravljam že video vprašanje in odgovori. Nekaj vprašanj sem že dobila v skupinici Tree of Life. Vsekakor bom pa vesela še kakšnega vprašanja, mogoče, če imate kakšno vprašanje o uporabi ali pa o določeni vrsti menstrualne skodelice, ki ste jo že videli v videu, bom zelo vesela, če napišete spodaj, ali pa v skupinici Tree of Life. Vesela bom vaših lajkov, všečkov na YouTubeu in pa, če bi rade vedeli še več o menstrualnih skodelicah in ostalih temah, ki jih pripravljamo v skupinici Tree of Life in Tilamam, pa se naročite na naš YouTube kanal. Zaenkrat je to v tem videu vse. Naslednji ponedeljek pa že sledi naslednji video z menstrualno skodelico. Povem, bom kar povedala naslednji teden. Naj bo presenečenje. Čau, čau!